Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate dogodke dneva, preverimo, o čem poročamo nocoj. Na čelu razvojne agencije Savinjske regije s 15. julijem Bojana Stopinšek na mesto Ive Zorenč. Na celjskem sejmišču prihodnji teden trije sejemski dogodki. Po 5 letih celjski rokometaši spet pokalni prvaki. Rokometašice z dežele bodo kljub porazu proti Mlinotestu državno prvenstvo končale na 3. mestu. Vodenje razvojne agencije Savinjske regije RASR bo s 15. julijem prevzela Bojana Stopinšek. Na tem mestu bo zamenjala Ivo Zorenč, ki je RASR vodila v zadnjih 2 mandatih od 16. julija 2015 naprej. Na zadnji seji skupščine omenjene razvojne agencije je za Bojano Stopinšek glasovalo 17 župan in županov občin Savinjske regije, ki predstavljajo 65% vseh prebivalcev, ki jih pokriva regija. Za Ivo Zorenč je glas oddalo 11 župan in županov. Po pravilih je direktor izvoljen v primeru, če zanj glasuje večina od 31 župan in županov Savinjske regije, vendar morajo občine, katerih župani in županje so glasovali za izvolitev kandidata, pokrivati več kot 60% prebivalcev regije. Stopinškova je doslej vodila območno razvojno partnerstvo Osrednje Celjsko, ki deluje pod okriljem družbe Simbio. Na celjskem sejmišču bodo prihodnji teden gostili 3 sejemske dogodke. Prvi, ki se bo začel v sredo 17. maja, bo nov specializiran sejem komunalne opreme, ravnanja z odpadki in vodne tehnologije Komod. Že dan kasneje pa bodo odprli še tradicionalna bienalna sejma avto in vzdrževanje ter gospodarska vozila in logistika. Prvi bo trajal 3, druga 2 pa 4 dni. Organizatorji obljubljajo tudi pester spremljevalni program. Tokratni majski sejemski trojček je namenjen predvsem strokovni javnosti. Na njem se bo predstavilo 105 razstavljavcev, zastopanih bo okoli 300 blagovnih znamk. Sejma avto in vzdrževanje ter gospodarska vozila in logistika se na celjsko sejmišče vračata po 4 letih, saj v pred 2 letoma zaradi epidemije niso mogli organizirati. Novost pa bo sejem komunalne opreme Komod. Smo dali te sejme nekako skupaj zato, ker se kar precejšen del tega razstavnega dela prekriva tudi veliko gospodarskih vozil, namreč namenjeno komunalnim dejavnostim. Tako da ta osrednji del sejmišča Atri bo dejansko namenjen tem, ki pokrivajo oba dva sejma skupaj. Dogajanje se bo na sejmišču začelo v sredo, ko bodo odprli 3-dnevni sejem Komod. Ta bo namenjen predvsem inovacijam z področja komunale, oskrbe s pitno vodo, ravnanja z odpadki in čiščenja odpadnih voda. Moram reči, da sem še posebej vesel odziva tudi naših kolegov iz ostalih držav Zahodnega Balkana, iz Hrvaške, Srbije, Bosne. Predstavniki njihovih zborenc bodo ves čas tukaj na sejmu in tudi nekateri direktori komunalnih podjetij, tako da ta sodelovanje se vzpostavlja. Že tako je bil dobro sodelovanje, ampak zdaj v bistvu se temu prvemu mednarodnemu sejmu sejmom tukaj v Sloveniji pa postavljamo, bom rekel, neke temeljne tudi mogoče krepitev tega sodelovanja na tej, recimo temu, institucionalni ravni. Tudi sejma avto in vzdrževanje ter gospodarska vozila in logistika sta zdaj bolj namenjena strokovni javnosti. Odprli jo bodo v četrtek, trajala pa bosta do nedelje. V teh zadnjih 4 letih se je nabralo res ogromno novosti. Predvsem pa je poudarek, bom rekla, na digitalizaciji, predelavi, alternativnem pogonu in predvsem na elektromobilnosti. Vsekakor se je v tem času zgodil velik napredek pri elektrifikaciji vozil. Po napovedi proizvajalcev bodo do leta 2030 v bistvu že tudi tovorna vozila predvsem dosegla ogljično nevtralnost. Vsi ti modeli, bom rekla, od električnih avtobusov, tovornjakov, kombiniranih vozil bodo pa predstavljeni tudi na našem sejmišču. Ob tem napovedujejo še številne strokovne dogodke, srečanja, tekmovanja in okrogle mize. Tam bodo opozorili na nekatere težave, s katerimi se srečujejo in iskali rešitve.
Mi bomo imeli v petek okroglo mizo, AVP, policijska uprava Celje, obrtna in gospodarska zbornica. Tu bomo izpostavljali mi kot sekcija za promet najbolj varnost in pretočnost na slovenskih avtocestih. Zelo ponosen pa vesel sem, da imamo svoj štand, promocija poklico. Seveda ne smemo mimo ljudi pa delovnih dovoljenj, to, kar govorimo, ne samo moj sektor, cestni transport, ampak komplet gospodarstvo, delovno dovoljenje v Republiki Sloveniji čakamo 6 in več mesecev, medtem ko naše sosedne države izdajo delovno dovoljenje v 14 dneh. Sekcija sodelovala na mnogih sejmih avtoizdrževanja, ko so tukaj v Celju, vedno skrbela za predstavitev stroke, za izobraževanje in promocijo. Tudi letos bo razstavljal HLL, kjer bo mogoče dobiti informacije povezane z delom avtoservisirjev, pripravljal pa bo tudi več dogodkov. Tako bo četrtek 18. petek ob 14. uri okrogla miza, komu koristi sistem izrabljen vozil, ki ne deluje, ki bo v dvorani Celjanka. Pol soboto 20. petek dan odprtih vrat sekcije avtoservisirjev v mali kongresni dvorani se bo odvijalo. Na sejmih, ki bodo vsak dan odprti od 9 do 18, pričakujejo med 15 in 20 tisoč obiskovalcev. Vstopnice so po ugodnejši ceni že na voljo v predprodaji. Rokometaši Celja Pivovarne Laško so osvojili 22. pokalno lovoriko v zgodovini kluba. Na zaključnem pokalnem turnirju v Ormožu so v polfinalu premagali Koper, v včerajšnjem finalu pa s 35-24 domači Ormož. Aleks Vlah je bil izbran za MVP zaključnega turnirja, Nebojša Bojič je prejel priznanje za najboljšega vratarja turnirja. V celjskem klubu so zadnjo pokalno lovoriko osvojili leta 2018, zato so bili pred tokratnim zaključnim turnirjem trdno odločeni, da jo po 5 letih vrnejo v Celje. Pivovari so že na poti do zaključnega turnirja izločili Velenčane, Ormož je z izločitvijo Trima poskrbel za največje presenečenje letošnjega pokalnega tekmovanja. Če so na polfinalni tekmi Koprčani Celjanom dihali za ovratnik do zadnje minute, so v finalu Celjani vse rešili že veliko prej. Že v polčasu je njihova prednost znašala 5 zadetkov. Srečanje je bilo dokončno odločeno v prvi polovici nadaljevanja, ko je prednost pivovarjev prvič postala dvomestna. Točno vedli, kaj nas čaka danes v Ormožu. Vedli smo, da je ta dvorana zelo zahtevna in smo se pripravili najboljši možni način. Postavili se od samega začetka, imeli pravi pristop in na koncu bilo je samo vprašanje, koliko bo razlike. Mislim, da smo zasluženo osvojili v tem vikendu, da smo prigarali ta pokal in ga vrnili tja, kamor spada, v Celje. Bil je res naporen vikend, zavedali smo se, da ne bo prišlo nič samo od sebe, dali smo svoj maksimum in danes res od prve do zadnje minute igrali finale, kot se za finale spodobi. Jaz bom rekel, da smo obe tekmi vzeli zelo resno, videli se, kako se ekipa želi te pokalne lovorike, ki Celje že dolg čas čaka. Nekateri igralci od nas sploh še nismo osvojili, tako da res smo dali vse atome moči v te dve tekmi in ja, na koncu zasluženo zmagali. Predolgo za Celje ni bila ta lovorika pri nas. Zelo smo veseli, ni bilo lahko, predvsem včeraj, nismo bili na našem nivoju in tudi rezultat je bil tak. Danes smo bili od prve minute, smo pokazali, kaj si želimo, po kaj smo prišli in mislim, da smo vsem zasluženo osvojili tole pokalno lovoriko. Mislim, da so fanti pokazali, da celo sezono se delalo odlično. Prvenstvo še ni dokončno naše, ampak tale lovorika je povzela res odlično sezono. Liga prvakov, pokalno tekmovanje, prvenstvo. Čestitke ekipi. Za najboljšega igralca zaključnega turnirja je bil izbran kapetan celjskega moštva Aleks Vlah. Super organiziran finalni turnir. Super organiziran
finalni turnir, katerega smo zasluženo osvojili. Čestitke vsem ekipam, organizatorjem, navijačem, vsem, ki so sodelovali tukaj. Mislim, da so lahko uživali v teh štirih tekmah. Na žalost nekateri zmagajo, nekateri izgubijo, mi se bomo danes poveselili z našimi navijači. Mogoče je danes zmanjkalo nekoliko moči Ormožu, ki se včeraj je imel težek boj s Krko. Mi imamo dolgo klop, večjo širino, to smo izkoristili, vlekli celo tekmo, narekovali ritem in zasluženo zmagali. Celjski vratar Nebojša Bojić je na dveh tekmah skupno zbral 25 obramb in zasluženo prejel nagrado za najboljšega vratarja turnirja. Prije svega da čestitam organizatorju. Čestitke organizatorjem, ki so turnir organizirali na zelo visoki ravni. Prišli smo z jasnim ciljem, da osvojimo pokalno lovoriko. Presrečen sem, da smo cilj tudi izpolnili. Čestitke mojim soigralcem, saj smo dobili dve težki tekmi. Sem prezadovoljen, čestitam svojo ekipi na predobro igri, na dvije težke utakmice. I to je to. Celjane do konca sezone čakajo še tri tekme državnega prvenstva. Trenutno imajo 4 točke prednosti pred Trimom in so blizu osvojitve že 26. naslova državnih prvakov. Dvojna krona je nekaj fantastičnega. Glavni cilj je bil prav prvenstvo. Pokal je nekaj zraven, pa še enkrat odlično predstavljaju Ligi prvakov, tako da lahko rečem, zelo dobra sezona. To moramo delati na pravi način, tako kad se pričekuje od nas, dati sve od sebe, te tekme rešiti i jednostavno bolj zaključiti to zelo uspješno sezono. Ja, lako naredimo verjetno najboljšu sezonu celje u zadnjih 5 letih. To se bomo tudi potrudili da do konca zmagamo te tri tekme, da te tri tekme odigramo kot prvaki in da skupaj z navijači dvignemo novo lovoriko. Moramo še te tri tekme oddelati do konca, vse je v naših rokah, ne glede na razplet moramo iti na vsako tekmo na zmago in da dvignemo še drugi pokalin u svojemu državno prvenstvo. A sigurno vsi se želimo, to je bila naša prioriteta, ta državni naslov, moramo biti zbrani do zadnje tekme, tako da čaka naš neki dela, ampak jaz mislim, da če bomo odkole skup en za drugega igrali, mislim, da ne bo problema. Proslavili bomo pokalno lovoriko, potem pa maksimalno resno oddelali še preostale tekme v državnem prvenstvu. Tudi če bomo naslov osvojili že pred zadnjim krogom, smo toliko kakovostni in resni, da lahko dobimo vse tri tekme do konca sezone. Želimo zaključiti z zmagami na vseh treh tekmah zagotovo, da tole sezono zaključimo kot je treba. Nekaj igralcev nas odhaja in zagotovo si želimo, da do konca delamo tako kot je treba. Ne glede na to, če bomo prej končali prvenstvo teoretično ali ne, želimo vse tri tekme dobiti. Z dvojno krono ter dobrimi predstavami v Ligi prvakov bo letošnja sezona zagotovo najboljša celjska v zadnjih 5 letih. Rokometašice ženskega rokometnega kluba z dežele so v četrtem krogu lige za razvrstitev od 1. do 4. mesta z 29-35 izgubile proti Mlinotestu. Celjanke bodo kljub porazu v domačem Golovcu letošnje državno prvenstvo končale na 3. mestu. Z desetkane Celjanke, pri katerih sta zaradi poškod manjkali Eri Novak in Sanja Vrček, so v prvem polčasu prikazale odlično igro in na odmor odšle s prednostjo 2 zadetkov. Na začetku nadaljevanja je sledil popoln mrk Celjank. Gostje iz Ajdovščine so z delnima izidoma 7-0 in 10-1 hitro rešile vprašanje zmagovalca. Prav sem moje varovanke opozorila, polčasu smo se mogoče malo prehitro zadovoljili, smo res super odigrali prvi polčas. Smo se prehitro zadovoljili s tem rezultatom in kljub obzarenju smo imeli res mrk tistih prvih 10 minut, šele 10 minut, 15 minut smo rabili, da pridemo nazaj v svojo igro, je pa bilo že tam večina tekme odločena. Tako da to nažalost, ampak je pa treba tudi povedati, da se nam pozna ta širina, ne? Oni so imeli zelo več igralk v rotaciji, nam kar neki nosilki igre manjka od začetka sezone in še zdaj dodatno. Tako da vseeno čestitam mojim varovankam, kljub
manjšemu naboru igral, kljub temu, da so mlajše igralke mogle prevzeti veliko odgovornost zdaj v končnici, ker so težke tekme, so pa zanje to za njih najprecenljive izkušnje. Tako da vseeno stremimo k najboljši igri, kar jo lahko prikažemo in mislim, da nam je to vseeno uspelo. V domači zasedbi sta manjkali Eri Novak in Sanja Vrček, ki sta bršča že zaključili z letošnjo sezono. Gre za vnetje stopalnega loka pri Eri Novak, zelo močno, ima zadobljeno, tako da ne sme upravljati treningov, že kar en mesec. Pri Sanji Vrček pa tudi v bistvu nenavadna pač tvorba na mesto žile in je to pritiska, tako da nič nevarnega, ampak vseeno ne sme upravljati trenažnega procesa, dokler se to ne, v bistvu ne gre nazaj, tako da mislim, da na njih bomo težko računali sploh do konca sezone. Mesninke do konca tekmovalne sezone čakata še dve tekmi, ki pa ne bosta vplivali na njihovo končno uvrstitev, saj je že sedaj jasno, da bodo sezono končale na tretjem mestu. V četrtek se bodo varovanke Miša Marinče-Kribežl od svojih gledalcev v dvorani Golovec skušale posloviti zmago proti Krki. Jaz mislim, vse v končnici smo prikazali lepe igre proti Krki, zunaj zmago, proti Krimo doma, vseeno danes 45 minut lepe igre, nekje 15 minut nas je zmanjkalo, tako da računamo, da v četrtek vseeno se želijo vse igralke dokazati, da smo, nismo naključno tretji v državi. Jaz mislim, da je to ponovno lep uspeh celjskega ženskega rokometa, tako da bi se želeli to potrditi in končati tekmovanje zmago doma. Po četrtkovem domačem obračunu s Krko čaka v zadnjem krogu Celjanke še gostovanje pri Krimo Mercatorju. Jutri zjutraj bo še pretežno oblačno, čez dan se bo delno razjasnilo. Še bo pihal vzhodni veter, na Primorskem šibka do zmerna burja, ki bo popoldne oslabela. Najnižje jutranje temperature bodo od 7 do 12, na Primorskem do 15, najvišje dnevne od 15 do 20, na Primorskem okoli 22 stopinj Celzija. V sredo se bo pooblačilo, od zahoda bo postopno začelo deževati. V četrtek se bo dež okrepil, sveže bo. Očitno se nam torej v prihodnjih dneh obetajo nekoliko nižje temperature, kot smo jih bili vajeni pred dnevi. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Prijeten preostanek večera in nasvidenje.